Naša zadnja predstava se začne v popolni temi. V dvorani se ne vidi nič drugega kot luči za zasilni izhod. Vstopita Borja in Patri. Poljubljata se in med poljubljanjem se pomakneta nekoliko globlje od sredine odra. Oči gledalcev so se vmes že privadile na temo in lahko slutijo premikanje. Povsem razločno pa se sliši rahlo cmokanje poljubov. Borja in Patri se poljubljata vedno bolj strastno in cmokanju poljubov se pridruži vzdihovanje. Minili sta 2 minuti. Nato Borja prižge majhno svetilko, ki stoji na mizici. Tudi precej majhni, nekakšni nočni omarici. Tako da zdaj lahko vidimo Borjo in Patri, kako se poljubljata, se božata in se začenjata slačiti. Patri Borji odpne pas in hlače. Sama si sleče srajco, Borja pa ji odpne modrc. Minile so 3 minute. Borja Patri povleče gor krilo in izsleče hlačke. Iz hlač izvleče otrdeli ud in skupaj se uležete na tla ter začneta fukati. Oder osvetljuje le namizna svetilka, ki oddaja toliko svetlobe kot kakšna navadna svetilka na nočni omarici. Od takrat, ko se uležete na tla, dokler ne zaključite s fukanjem, preteče od 5 do 7 minut. Ne maramo pretvarjanja. Zato nobeden od njiju ne zaigra užitka, če ga dejansko ne čuti. Če po največ 12 minutah pride le enemu od njiju ali pa ne pride nobenemu, potem prenehata s fukanjem, da se lahko začne naslednji del predstave. Če Bori ne utrdi, čeprav mu ga Patri fafa, ona masturbira, če je do tega. Ali pa jo Borja zadovoli s prsti, ali pa ji poliže pičko, če se mu ljubi. Če pa se mu ne, se preprosto le uležeta in sprostita. In prizor se konča prej. Na otvoritvi v glavni dvorani Filozofske fakultete smo med akademsko elito povzročili precejšno osuplost. Čeprav se pretvarjajo, kajti ne pokazati zgražanja nad eksplicitno seksualnostjo je znak intelektualne odličnosti. Na to pretvarjanje se zanašamo, da počnemo, kar se nam zljubi. Tez univerze iz Kovilje smo poznali že od takrat, ko smo jih povabili na gostovanje k nam. S to skupino se najbolje razumemo od vseh, kar smo jih spoznali. Štekamo se. Oni imajo, tako kot mi, tudi ime pobrateno z oblastjo. Imenujejo se Teater Ubi. Ubi je kratica za univerzo v Beiri Interior. In tako kot mi, se tudi oni ne pretvarjajo. Njihovi zadnji predstavi je naslov Matador. Igravci, še posebno igravke, so imeli modrice po obrazu, otekle ustnice in odrgnjena zapestja. Ena od deklet je imela krvav vrat. Prav zabavno jih je bilo gledati takole obtolčene, ko so nam med kosilom navdušeno zatrjevali, da se strašansko veselijo, ker bomo videli njihovo predstavo. Odr je bil odgrnjen z vseh strani in razmetan. Po tleh so ležali kabli. Stoli so bili neurejeno razpostavljeni naokoli, zavese grdo zavezane, kot bi zadnja nastopajoča skupina ob koncu svoje predstave pobrala svoje rekvizite, naslednja pa se ne bi potrudila s postavljanjem kakršnekoli scenografije. V dvorani je bila običajna osvetlitev. Vsi žarometi so bili ugasnjeni in v tehnični kabini ni bilo nikogar. Predstava se je začela s fantom in dekletom, vsakdanje oblečenima. Pravzaprav sta bila v istih oblačilih, kot sta jih nosila pri kosilu, ki sta prišla na oder od strani in stopala drug ob drugem, ne da bi se pogledala ali spregovorila drug z drugim, dokler nista prišla do nasprotne strani odra. Tam sta se postavila drug nasproti drugemu in fant je dekletu primazal močno klofuto, da je kar obrnila obraz. Po nekaj dolgih sekundah je dekle odgovorilo še močnejšo klofuto, ki je fantu prav tako zasukala obraz v stran. Nato ga je dekle boksnilo s pestjo
In fant se je ponesel dlani k ustom in prikazala se je kri. Minilo je 30 sekund. Dekle je fanta povlekla za uho k tlom in takrat je vstopil drug par. Stopajoč v enakem ritmu kot prejšnji in se postavil na nasprotni strani odra od prvega para, vendar nekoliko bolj spredaj. Začela sta enako kot prejšnji par, le da v obratnem redu. Tokrat je prvo udarilo dekle, fant pa je udarec vrnil. Tako kot njen kolega je dekle dlan poneslo k ustom in prikazala se je kri. Medtem je dekle prvega para še vedno tepla fanta, ki ga je spravila na tla in ga brcala v trebuh. Fant pa je pljuval in stokal. Minila je minuta. Vstopil je tretji par. Tega sta sestavljala dva fanta. In nekateri gledalci smo znova preleteli gledališki list, da bi našli kak namig. Vendar je bilo v njem le poetično besedičenje, nekaj v stilu, da se nekdo sprehaja po vrtu, kjer diši po parfumu in parfum mu gre v nos, kot se pijavka prisesa na telo. V programu je bila velikokrat napisana beseda telo, korpo. Četrti par, ki je vstopil, sta sestavljali dve punci, ki sta ponovili enako vzorec kot drugi igralci. Klofuta prve, klofuta druge, nato pa mlatenje druge, ki se spravi z udarci na prvo, ne da bi prva naredila karkoli v svojo obrambo. Igralko s krvavim vratom je davil njen soigralec. Eden od fantov je svojega kolega treščil s pestjo pod čeljust, da se je kar opotekal, vendar je opotekajočega se dvignil za ramena in ga butnil z glavo. Gledališka skupina Ugr se je zelo zabavala, to je dejstvo. Bili smo neizpodbitno navdušeni nad popolno brezsramnostjo naših gostiteljev. Ahmed je Bori zašepetal, da bi lahko s Patri šla na oder in se dala dol, da bi malce umirila strasti, in vsi smo se pridušeno zahahljali. Nekaj gledalcev je odšlo, še prej pa so igralcem nekaj zakričali v portugalščini. Ena od igralk je drugega igralca stisnila za jajca in ga držala, dokler ni zatulil kot žival. Vsi te peni so krvaveli in tri od štirih deklet so jokale in smrkale. Odšel je še del občinstva. Nekdo je rekel, da bo poklical policijo. Minile so 4 minute. Ena od deklet je v popolnoma slišnem šepetu prosila svojega mučitelja naj preneha. Mi smo se spogledovali in ocenjevali osuplost. Ura je bila 9:37 zvečer in v dvorani jih je od 50 gledalcev, ki so vstopili ob 9:30, sedelo le še 15. Trenutek zatem, po tretji dekletovi prošnji, pa nas je ostalo le še 8 članov skupine Ugr, soočenih z 8 člani skupine Ubi. Jaz osebno, tako kot Ahmed in Dogi, si nisem mogla kaj, da ne bi občudovala teh kurbežev, ki so nas spravili v situacijo, iz katere nismo vedeli, kako bi se rešili. In tudi zato, ker so bili sposobni ustvariti tolikšno zbeganost. Kaj so pričakovali? Nismo bili mi tisti, ki smo nekaj pričakovali od spektakla, temveč je bil spektakel tisti, ki je nekaj pričakoval od nas. Člani teatra Ubija niso hlinili ne udarcev, ne bolečine in nič ni kazalo, da bo intenzivnost pretepanja oslabela. Občasno je kateri od udarjajočih spil nekaj požirkov vode, nato pa nadaljeval. So pričakovali, da bomo pretepanje ustavili? Ali so pričakovali, da bomo počakali, da se naveličajo? Zano sva rekli, da moramo na odr in jih ustaviti. Da je njihov namen ta, da se občinstvo odzove na bednost predstave, da nas preizkušajo. Dogi s tisto svojo brezbrižnostjo je rekla, zaradi mene naj se pobijajo. V ceni vstopnice je vključena moja anonimnost. Čeprav so bile vstopnice brezplačne. Nisem prišel sem, da bi me sodili, ampak da bi sodil. Če mislijo obrniti vloge, pa če se imajo še za tako moderne, jih pač ne bodo, je rekel Ahmed in se s hrbtom naslonil nazaj na svojem sedežu.
Zadeva je med nami postajala vse bolj vroča. Spremenila se je v debato o pojmu gledališča, eno tistih, ki nam vzamejo dolge popoldneve in noči in se nadaljujejo še v mailih. Debata pa je postajala vedno bolj kritična, kajti vse je kazalo, da so enemu od igralcev nekaj zlomili, saj se ni mogel postaviti po konci kljub ukazom in grožnjam njegovega mučitelja, da ga bo še močneje pretepel. Prave pičke malomeščanske ste, nas je obtoževala Ana. Kaj pizda je to, da kupiš vstopnico in te nič drugega ne briga? Kaj pa Peter Handke to, da že 2 leti zagovarjamo njegov teater? Žalimo občinstvo in smo vsi zadovoljni, da ga malce šokiramo, zdaj pa, ko dejansko žalijo nas, smo povsem pasivni, zmerjajo nas z impotentnimi bedaki, ničvrednimi bedniki in mi se ne odzovemo. Meni ni do tega, da bi jim dal zadovoljstvo tem sadomazohističnim kurcem. Zadovoljstvo jim daš s tem, da sediš tukaj in nič ne narediš, kaj ti ni jasno? S tem jim daš prav. Ne, ker bodo v nekem trenutku morali nehati. Saj ne bodo pustili, da bi kdo padel v komo. In potem se bomo mi smejali njim, ker niso bili sposobni sprejeti skrajnih posledic svoje igre. Oba se motita. Edini način, da jim ne damo zadovoljstva, je ta, da odidemo. Tako kot vsi drugi, da jih pustimo brez publike, ki bi jo lahko žalili ali provocirali. Ampak ne, tukaj ostajamo in analiziramo situacijo, kot da bi bili pametnejši od tistih, ki so odšli, v bistvu pa smo neumnejši. Saj svojo prisotnostjo ohranimo smisel te predstave, mi smo smisel predstave, mi, tepci, ki smo ostali. Tisti, ki so že prej odšli, niso bili smisel predstave, ker se o tem sploh ne sprašujejo. Preprosto ni jim všeč. Pa kaj potem, če smo pametnejši od teh, ki so odšli? To še ne pomeni, da s tem ne omogočamo tega barbarstva. Bruhalnica malomeščanskega sprenevedanja. Isti pes, le z drugo ovratnico. Ostati ravnodušen ali oditi? Ana ni več čakala. Povzpela se je na oder po stranskih stopnicah. In zakaj misliš, da nočejo prav tega, da bi prišli na oder, da bi premlatili še nas? Smo ji zavpili od spodaj. Za hip je omahovala in se nagnila s hrbtom nazaj, da bi se izognila udarcu s komolcem, ki ji ni bil namenjen. Nato pa se je postavila med prvi par. Jose je sledil in stopil najprej med drugi in nato še med tretji par. Ana pa še med četrtega. Mučitelji so se takoj ločili od svojih žrtev in stopili korak proč od njih. Ne da bi se pomešali z drugimi pari, ter tako jasno zapečatili vsak svoj medsebojni nasilniški odnos. Pokličite rešilca, je ukazal Jose tem zgoraj in onim spodaj.